Sloveniji je uzakonjena pravica do splava. Bi bilo bolje splav zakonsko prepovedati ali zakon pustiti tako, kot je, in narediti več na preventivi, da bi se čim manj žensko odločilo za to možnost? Se pravi, ali menite, da bi prepoved splava povečala oziroma drastično povečala ilegalni splav? Jaz bom tukaj citiral dva od mojih profesorjev, zelo uglednih. En gospod in ena gospa. Oba sta imela neke besede pri slovenski zakonodaji o splavih. Oba sta bila, moram reči, z obima sem se pogovarjal prav, lahko bi rekel, z globoko segajočimi vprašanji. In moram reči, da sta oba očitno imela zelo hude očitke vesti. Ampak oba sta pa rekla tole, ne, če Slovenija ne bi legalizirala splava, to se je zgodilo v 50-ih letih, in potem bila še ena revizija tega zakona, bi še danes imeli kriminalne splave. In takrat, ko je bila je zakonodaja prepovedovala te splave, je zelo veliko mladih žensk umiralo v sepsi. In seveda so puščale potem za seboj osirotele otroke. To ni bilo dobro. Drugače pa sta oba dva rekla in mnogokrat javno govorila o tem, da je splav veliko zlo, ki ga je treba za vsako ceno zmanjšati na minimum. No, ste si res prizadevali oba, zato pač vsak po svoje. Danes prepovedati splav v Sloveniji bi bilo najbrž popolnoma nerealistično, eno tako prizadevanje. Gotovo pa je možno napraviti veliko za vzgojo. To pa čisto gotovo. Ne? So tudi situacije, ko je splav opravičljiv, tudi etično opravičljiv, ko gre recimo za to, da rešujete življenje ženske. Ženske, ki ima recimo še dva, tri druge otroke. Ne? Če bi rekli, rešvali bomo samo tole nerojeno dete, ne glede na to, da bomo izgubili žensko, ne vem, če bi kdo to podprl. Ne? To ne bi bilo prav. Je pa, no potem mnogi citirajo tudi, oziroma navajajo hude psihične probleme posiljenih žensk, ki so zanosile. In morate vedeti, da ta otrok, ki se bo rodil, bo prinesel na svet nekaj neugodnih genov. To zanesljivo ne bo čist brez posledic. Ne. To bo zelo težko vprašanje. Mogoče, če se dopolnjuje pač tole vprašanje, kaj pomenite o pobudah za molitve pred klinikami, kjer upravljajo splave, in pobudah za molitev v podporo varovanja življenja? To je ena zunanja manifestacija. Jaz ne vem, kako bi bilo to sprejeto. Pred nedavnim je bilo v Tasmaniji bil en zakon predložen pred parlament, v katerem je pisalo, da človek, ki bo javno govoril proti splavu, tudi na takšen način, ne, z molitvijo recimo v krogu, ki bo manjši kot 500 metrov,
1500 metrov okrog klinike, kjer se upravljajo splavi, ne, bo obsojen in zaprt najmanj ne vem koliko časa. Torej, zelo, zelo velike zaporne kazni so bile zagrožene, ne, in te klinike, ne, so pa čisto blizu cerkve. Tudi cerkvi ne bi smeli nič reči to zoprsplav. No, ta zakon se potem ni uveljavil, ni šel naprej.